Luka in Lučka. Gospodična muha. Prijazna hiška pod brinom se koplje v mesečini in videti je, kot da se mesec zadovoljno smeje. Nič čudnega, da je tako vesel. Opazuje, kako mama Lučka pere perilo, pri tem pa ji pomagajo vsi kresnički otroci. Otročiški, ste se danes lepo imeli? Gašper, kako sta Pilu in Kalu našla tisti slavni zaklad? Če Lučka želi, vam bom pa pripovedoval, vendar morate vedeti, da pravih zakladov ne najde zlahka. Pilu in Kalu sta iskala zaklad na jasi. Pilu je razsvetljeval temne kotičke, Kalu pa je skakal s cveta na cvet in se valil med prašniki. Si mogoče že kaj našel? Ne, čisto nič. Medtem ko tam zgoraj skačeš, dobro poglej, ali ti kaj vidiš? Da, tam spodaj je nekaj, kar se zelo blešči. Vidiš, Pilu? In hop! Je to zaklad? Ne, le voda, ki se iskri v soncu. Zaklada še vedno ni. Ti veš, čemu je podoben najin zaklad? Še sanja se mi nekakšen je. Kako ga bova pa potem našla? Ščurki, skriva se! Pri mojih vrhih! Tukaj sta in Pika. Njune stopinje sem videl. Brž, poiščite ju. Zaklad se nam ne sme izmuzniti. Ja, šef! Pilu, misliš, da ima zaklad morda noge in lahko teče? Noben zaklad nima nog, samo čisto pri miru ždi, se blešči in preprosto čaka, da ga bova našla. No, pridi. Na jasi je bilo živahno. Vsi so se pripravljali na veliko predstavo. Gledalci so hiteli, da bi že končno zaploskali slavni plesalki, gospodični muhi. Kulise so stale poleg zapuščene pajčevine. Greva pogledat, kaj je tam doli. Kar žem, oglejte si najbolj nenavadno predstavo. Pridite, ne bo vam žal, bi med čakanjem poskusili moj zdravilni napoj? Mar te ni sram. Bi rad, da bi imeli vsi tako velik trebuh kot ti. Že brez njega je zelo težko hoditi. Gospodično muho. Kako je lepa in kako se ji bleščijo krilca. Končno sva našla svoj zaklad, Pilu. Strinjam se s teboj. Gospodična muha je zelo lepa. Pozabil pa si, da zaklad nima nog. Poglej. Živela gospodična muha. Hvala. Najlepša muha do vseh ste. Hvala. Zdaj zaplešem zate. Ja, kaj pa vidim? Muho. No, za kosilo jo bom imela. Gospa Pajkova, po tole muho ti skoči. Pohiti, možiček, lačna sem. Sem kaj, muhca? Brž, lačna sem. Pajčevino preležem. Slastna je videti. Prejoj, Pajka! Uboga muhica je izgubljena. Kje pa sem? Tvoja Pajka. Ahoj, muha. Moj bog pomeni. Pa si v moji mreži njem. No, pridi, Pilu, pomagal ti bom. Moje oči, nič ne vidim. Slepi me moje oči. In hop. Moje hrane ni več. Si pa res pravi tepec. Kosilo so mi ukradli, nerodnež nerodni. Le zakaj sem te vzela, nesposobnež, ti že pokažem. Na.
Zbudite se, gospodična. Pilu in Kalu sta gospodično muho nežno položila na preprogo iz mahu. Ja, dajte ji malo mojega napoja, da bo... Niti kaplje te brozge ji ne dajte. Le vodo. Ta jo bo osvežila pri moji hiški, da jo bo. Pavš ima prav, pridi Pilu, pojdiva po vodo. Zajela bova to studenčnico. Velja. Takole. Takole. Z vodo ji omočimo obraz. Ne pomaga, Pilu. Pač pomaga, oči odpira. Pijte, gospodična. Hej, nasmehnila se mi je. Aha, že vem. In hop. Vaš sončnik, gospodična muha. Hvala, Kalu. Meni se je še lepše nasmehnila. Ne tako lepo kot meni. Še lepše. To pa ne. Opa ja. To pa ne. Obema se je nasmehnila, skupaj sta jo rešila. Kakšna zreča. Začnite, maestro! Godca sta se jim zahvalila z glasbo, gospodična muha je vsem pomahala v slovo in odletela domov. Gospodična muha. Gašpar je imel že čisto suho grlo od pripovedovanja, zato je spil malo vode. Hopla! Bravo! Škratka sta končno našla zaklad, lepo gospodično muho. Pridi no. Ti, ludo, ti. Takole. No, povej, Gašpar, sem uganil, je bil to ta zaklad? In če je bil zaklad bistra studenčnica, mar ni prav ta rešila gospodični muhi življenja, brez nje bi bila škratka nemočna. Kako nadležno, da zgodbe nikoli ne poveš do konca. Zakaj pa ne bi kar vi odkrili konca zgodbe? No, premišljujte o njem, jaz pa grem brž domov. Nasvidenje, nasvidenje! Papa! Ko sonce tam daleč na vzhodu pokuka izza gora, družinico v hiški pod Brinom že premaga sen. Vsi spijo kot polhi. Sanjajo o izviru studenčnice, ki se blešči kot zlato.